Nove. Glasbene generacije. Prejšnji teden smo v oddaji predstavili projekt Musit, ki z glasbo povezuje Slovenijo in Italijo. Otvoritveni koncert tega projekta je bil 4. decembra v Betetovi dvorani Kazinske palače v sklopu cikla Tuti, na njem pa je nastopil simfonični orkester Furlanije Julijske krajine z dirigentom Pavlom Paronijem in solisti, študenti Ljubljanske akademije. Prejšnji teden smo slišali Beethovnovo tretjo simfonijo, Erojko, v izvedbi orkestra, danes pa bomo poslušali še preostanek koncerta, na katerem so z orkestrom nastopili solisti, trije študenti, sopranistka Talita Sofija Komel, basbaritonist Blaž Stanko in saksofonist Lan Meden. Začeli bomo s sopranistko, ki je za svoj nastop izbrala dve arije iz opere Traviata Giuseppeja Verdija. Talita Sofija Komel je pri Piji Brodnik študirala petje na Ljubljanskem konservatoriju za glasbo in balet ter na Akademiji za glasbo, magisterski študij pa nadaljuje v razredu Matjaža Robausa. Občinstvu se je predstavila na številnih koncertih s samostojnimi recitali na Ljubljanskem magistratu, z nastopi na koncertnih ciklih Noči v Stari Ljubljani, na koncertu Pevski obeti in pričakovanja v Križankah, na nastopih v organizaciji MOL in številnih drugih. 2020. je bila v duu s pianistom Urbanom Staničem izbrana na natečaju Mlad per Artem, s pianistom Stefanom Pajanovičem pa sta bila dve leti pozneje izbrana na razpisu glasbene mladine Ljubljanske. Leta 2019 je nastopila na koncertu ob odprtju festivala Imago Slovenije. Redno se udeležuje tudi pevskih tekmovanj, dosegla je že več visokih uvrstitev, prvi mesti na tekmovanju Juventus Canti na Slovaškem in Lava Mirskega v Osijeku. Uspešna je bila tudi na tekmovanju Ferruccia Taliavinija v Deutschlandsbergu in na našem Temsigu. Leta 2021 je bila sprejeta v predizbor prestižnega tekmovanja Neue Stimmen, vendar se ga zaradi epidemije COVID-19 ni mogla udeležiti. Nastopila je že z več orkestri. Aprila 2022 pa se je predstavila kot Popeja v študentski produkciji Agripine v Cankarjevem domu. Za nastop z orkestrom Furlanije Julijske krajine je, kot rečeno, izbrala dve ariji iz opere Traviata Giuseppeja Verdija. Ta pripoveduje o kurtizani Violeti, ki na zabavi spozna mladega občudovalca Alfreda. Najprej bomo slišali arijo Estrano folie folie sempre libera, z konca prvega dejanja, v kateri se Violeta po zabavi sprašuje, zakaj se ji v mislih vedno znova porajajo besede, ki jih je izrekel Alfred. Razdvojena se noče odreči svojemu svobodnemu načinu življenja, hkrati pa čuti, da je mladenič v njej prebudil željo, da bi bila zares ljubljena. Odloči se za življenje z Alfredom, vendar se mu na prošnjo Alfredovega očeta Žermona odpove, ne da bi Alfredu povedala resnični razlog. Drugo arijo, ki jo bomo slišali, Teneste la promessa, Addio del passato, Violeta zapoje v tretjem dejanju, ko umirajoča čaka Alfreda. Temu je oče z obžalovanjem razkril razlog za njun razhod. Sopranistka Talita Sofija Komel bo ariji zapela ob spremljavi simfoničnega orkestra Furlanije Julijske krajine in dirigenta Pavla Paronija. Thank you.
Oh, come son mutata.
To sta bili ariji Violete iz opere Traviata Giuseppeja Verdija v interpretaciji sopranistke Talite Sofije Komel, simfoničnega orkestra Furlanije Julijske krajine in dirigenta Paola Paronija. Za sopranistko je na odr Betetove dvorane na Ljubljanski akademiji za glasbo stopil bas baritonist Blaž Stajnko, ki pa je za svoj nastop izbral glasbo Gershwina in Lortzinga. Bas baritonist obiskuje drugi letnik magisterskega študija petja na Akademiji za glasbo v Ljubljani v razredu Matjaža Robausa. Še prej pa je na Konservatoriju za glasbo in balet v Mariboru uspešno maturiral iz klavirja o pomoči mentorice Tatjane Dvoršak. Končal je tudi prvi letnik petja pod vodstvom Alenke Češarek Krnjak, pod vodstvom Roberta Kampleta in Petra Novaka Smoliča pa je uspešno maturiral tudi iz predmeta glasbeni stavek. Za njim so že številni koncerti in tekmovanja. Leta 2018 se je udeležil 6. mednarodnega pevskega tekmovanja Lava Mirskega in na njem osvojil prvo nagrado. Uspešen je bil tudi na našem Temsigu in sicer kot pevec in pianist. Tekmoval pa je še v Povoletu. Svoje pevsko in klavirsko znanje je širil na poletnih šolah in seminarjih z mentori Rubenom Dalibaltajano, Zuzano Niederdorfer, Jasmiko Stančul, Tatjano Vasle, Edito Garčevič-Koželj, Matjažem Robausom in drugimi. Aprila 2019 se je svojimi deli predstavil na tradicionalnem koncertu skladb dijakov skladateljev konservatorija Maribor. Od leta 2018 sodeluje v komornem zboru Huga Wolfa, kot zborist pa včasno zapoje tudi slovenskima narodnima gledališčema Maribor in opera in balet Ljubljana. Za svoj nastop je izbral dve skladbi, najprej odlomek iz ene najbolj priljubljenih oper Georgea Gershwina Porgy and Bess, v kateri želi invalidni berač Porgy rešiti Bess pred nasilnim in posesivnim ljubimcem Crownom in preprodajalcem mamil Sporting Leafom. Slišali bomo arijo I got plenty of nothing, v kateri Porgy slavi preproste radosti življenja, kot so zvezde, luna in ljubezen do Bess, pomankanje materialnih dobrin pa primerja z bogatstvom sveta okrog sebe in v sebi. Ima torej veliko, a nič materialnega. Tej bo kontrastna druga arija, ki jo je izbral kontrabasist in sicer iz opere Divji lovec Alberta Lortzinga. V tej pa se bo prelevil v Bakulusa, premožnega zemljiškega posesnika, ki mu je grof obljubil lepo plačilo v zameno za poroko z njegovo hčerko. Njegova arija 5000 taler izraža njegovo navdušenje nad obljubljenim denarjem. Zapel bo torej bas baritonist Blaž Stajnko, zaigral pa spet simfonični orkester Furlanije Julijske krajine pod vodstvom dirigenta Paola Paronija. I got plenty of that. Not as plenty for me. I got no car, got no mule, I got no misery. Folks with plenty of plenty got a lock on their door. Afraid somebody's are going to rob them while they're south of making more. What for? Got a lock on the door, that's not with me. They can steal the rock from the floor, that's okay with me, cause the things that I prize, like the stars in the skies, all are free. Oh, I got plenty of that, and not just plenty for me. I got my girl, got my song, got heaven the whole day long. No use complaining. Got my girl, got my Lord, got my song. Oh, I got plenty of none, and not as plenty for me. I got the sun, got the moon, got the deep blue sea. The folks with plenty of plenty got to pray all the day.
Seems sweet lady, you sure got to worry how to keep the devil away. Away. I ain't afraid about hell till the time arrives. Never worry long as I'm well. Never want to strive to be good. Plenty for me. I got my girl, got my song, got heaven the whole day long. No use complaining. Got my girl, got my Lord, got my song. $5,000. Träum oder wach ich, zittere und sag ich, wein oder lach ich, Götter, was mach ich? Wahr bleibt es ewig doch, das Glück ist kugelrund. Vor kurzem war ich noch ein rechter Lumpenhund. Ich seh viel mehr als Mensch und Christ und nun auf einmal Kapitalist. Dir dank ich ewiges Vatum, jetzt meines Glückes Statum, jetzt meines Glückes Statum. Da, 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 da. Doch wenn Gretchen tränenvoll mich um Gottes Willen bittet, dass ich sie behalten soll, dass ich sie behalten soll, wenn sie schmeichelt und mich streichelt, was bis jetzt noch nie geschah. Wenn sie jammert, eben klappert, lieber Gott, was mag ich da? Was mag ich da? Was mag ich da? Tun Sie mir die einzigen Gefallen und sagen Sie mir, was mag ich da? Kann alles nicht helfen, ich schlage sie los, ich schlage sie los. Denn 5000 Taler sind gar zu viel Muss, sind gar zu viel Muss. Kann alles nicht helfen, ich schlage sie los. Denn 5000 Taler sind gar zu viel, gar zu viel, gar zu viel Muss. Doch heißt es überlegen, was fang ich mit Gottes Segen? Kapitale an, doch nun heißt es überlegen, was fang ich mit Gottes Segen, mit dem Kapitale an. Soll ich ein Gelehrter bleiben oder Merkantische treiben? Baue ich mir ein Palais oder werde ich Knäppchen? Kaufe ich mir Staatspapiere oder schenke ich bayerische Biere?
treibe ich Ökonomie, habe ich kein Tivoli. Doch warum die Zeit jetzt töten und mit Plänen mardern mich? Habe ich erst die Moneten, habe ich erst die Moneten, findet schon das weitere sich, findet schon das weitere sich. 5000 Taler, 5000 Taler. Das ist ein Wort so voluminös, so numerös, so pecunies und so famös. Beschlossen ist die Welt im Plan. Beschlossen ist die Welt im Plan. Ich werde hochberühmter Mann, ich werde hochberühmter Mann. Es sauset und brauset, es sumset und brumset, es schimmert und flimmert, es krabbelt und zappelt im Körper, vor Augen und Ohren. Beschlossen ist die Welt im Plan, beschlossen ist die Welt im Plan. Ich werde hochberühmter Mann, ich werde hochberühmter Mann. Es sauset und brauset, es sumset und brumset, es schimmert und flimmert, es krabbelt und zappelt im Körper, vor Augen und Ohren. Beschlossen ist die Welt im Plan, beschlossen ist die Welt im Plan. Ich werde hochberühmter Mann, ich werde hochberühmter Mann. Ich werde hochberühmter Mann, beschlossen ist die Welt im Plan. Ich werde ein hochberühmter Mann. Bas-baritonist Blaž Stajnko je s simfoničnim orkestrom Furlanije Julijske krajine in dirigentom Paolom Paronijem izvedel ariji I got plenty of nothing iz Gršinove opere Porgy and Bess ter 5000 taler iz opere Divji lovec Alberta Lortzinga. Zdaj pa še zadnji glasbenik, ki ga bomo slišali v današnji oddaji nove glasbene generacije, to pa bo saksofonist Lan Meden. Na svojo glasbeno pot je stopil v glasbeni šoli Frana Gerbiča v Cerknici, nato pa se je vpisal na konservatorij za glasbo in balet v Ljubljani, na katerem sta bila njegova mentorja Lev Pupis in Jan Gričar. Avgusta 2022 je z odliko končal dodiplomski študij saksofona na zasebni univerzi za glasbo in umetnost na Dunaju v razredu Mihajla Krena. Jeseni leta 2020 pa se je udeležil študijske izmenjave na Sibeliusovi akademiji v Helsinkih pri Jonatanu Rautiolu. Od oktobra 2022 je vpisan na podiplomski študij saksofona v razredu Mihe Rugine na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Je prvo nagrajenec številnih državnih in mednarodnih tekmovanj. Večkrat smo ga že gostili v naših studijih, poleg tega pa tudi redno nastopa. Julija 2022 je na Dunaju krstno izvedel koncert za altovski saksofon in godalni orkester francoskega skladatelja Karola Befe. Za decembrski nastop je izbral priljubljeno balado za altovski saksofon in orkester Franka Martena, ki, zanimivo, nikoli ni študiral glasbe, pa se je kljub temu hitro proslavil kot skladatelj z nenavadnim, a privlačnim slogom. Balada za altovski saksofon je njegovo zrelo delo. V njej pa na svoj način spaja konservativno z modernim. Schönbergovo 12-tonsko tehniko prepleta z vertikalo, temelječo na tri zvokih. Melodija je nosilec 12-tonskega gradiva, vendar pa velik del melodične vsebine ni eksplicitno 12-tonski. Izpeljanke skladatelj prosto uporablja in tudi izpušča. Balado Franka Martena, ki sodi v železni repertoar saksofonistov, bo torej izvedel Lan Meden, seveda simfoničnim orkestrom Furlanije Julijske krajine in dirigentom Paolom Paronijem. Thank you.
Slišali smo balado Franka Martena, ki jo je simfoničnim orkestrom Furlanije Julijske krajine in dirigentom Paulom Paronijem izvedel Lan Meden.
Glasbeniki so 4. decembra zaigrali na koncertu iz cikla Tuti Akademije za glasbo v Betetovi dvorani na Akademiji, in sicer na koncertu, ki je bil hkrati tudi uvodni koncert projekta Musit, katerega cilj je okrepiti sodelovanje med slovenskimi in italijanskimi glasbeniki. Oddajo Nove glasbene generacije je pripravila Vesna Volk.